Spoštovani, lepo vas pozdravljam na bralni prizoritvi Sofoklejeve Antigone, ki je bila premierno izvedena junija letos v Škofji Loki kot spremljevalni dogodek velike razstave Človek glej ob 70-letnici konca druge svetovne vojne. Dovolite mi, da vam na kratko predstavim širši okvir tragedije, da boste lažje sledili. Gre za mit o tebanski kraljevi hiši, gotovo poznate, ste že slišali za kralja Ojdika. On je v nevednosti ubil svojega očeta in se poročil s svojo materjo. In ko je spoznal ta svoj zločin, je sprejel objektivno krivdo, se oslepil in šel v izgnanstvo. Za njim so v Teba postali njegovi 4 otroci, 2 sinova, Eteokles in Polineikes, ter hčerki Antigona in Ismena. Dogovorili so se, da bosta izmenoma na prestolu vladala po eno leto Eteokles, drugo leto Polineikes. Vendar, ko je prvo leto minilo, Eteokles ni želel prepustiti prestola svojemu bratu. Zato je Polineikes zbral zaveznike in skupaj z njimi napadel svoje rodno mesto Tebe. V tej vojni sta v bratomornem spopadu umrla oba brata in za njima je prestol zasedel njun stric Kreon. On je kot prvi ukaz določil, da naj se Eteokla, ki je bil branitelj mesta, pokoplje z vsemi častmi, Polineika pa je razglasil za izdajalca in prepovedal pokopati, naj leži nepokopan kot plen jedran in divjim zverem. Poleg tega pa je ukazal tudi, da če bi si kdorkoli drznil Polineika kopati, bo kaznovan s smrtjo. Pri tem moramo imeti v mislih tudi dejstvo, da je po antičnem verovanju duša mrtveca, ki ni bil pokopan, ni mogla preiti v onstranstvo. Zato je bila to res najhujša kazen, ki je lahko doletela človeka. To je trenutek, ko se začne tragedija. Zgodaj zjutraj se pred kraljevo palačo snideta hčerki, Oidipovi hčerki, sestri preminulih bratov, Antigone in Ismena, in se dogovarjata, kaj bi storili sedaj, ko je Kreon izdal tak grozen ukaz. Mislim pa, da je prav, da nekaj besed tudi spregovorim o prevajalcu Ivanu Hribolšku. Letos mineva 70 let od njegove smrti, bil pa je zelo močno povezan z našim zavodom. Bil je namreč predvojni dijak Škofovih zavodov. Hodil po istih hodnikih, sedel v istih učilnicah in gotovo je bil neštetikrat v tej dvorani, tako kot si dijaki, recimo, ki ste tukaj prisotni. Rodil se je leta 1923 v Radovljici in po končani osnovni šoli se je vpisal na škofijsko klasično gimnazijo. Tukaj je v polnosti lahko razvijal svoje talente, ki so se kazali predvsem v izrednem pesniškem daru, kot tudi v ljubezni do klasičnih jezikov. Res je prijel tako dobro izobrazbo, da je že pri 18 letih bil sposoben prevesti Sofoklejevo Antigone iz izvirnika v slovenski jezik. In tukaj še zdaleč ni šlo samo za neko šolsko vajo, ampak za pravo umetnino, ki velja za izredno izvirno, subjektivno in ekspresivno in je pravi odraz takratnega težkega vojnega časa. V maturi, ki jo je opravil kot mnogi drugi slovenski dijaki v Beljaku, se je vpisal na študij klasične filologije na Dunaju, kjer pa ni mogel ostati dolgo. Leta 1945 se je priključil gorenskim domobrancem in skupaj z njimi prispel na Teharje, kjer se je izgubila vsaka sled za njim. Eden zadnjih očividcev, ki so ga videli živega, je bil slikar Marjan Vršar in njegove slike so tudi kot nekakšne neme priče tega težkega obdobja. To so slike, ki jih hranijo v zavodu iz cikla Holokaust. Neverjetno je, kako se življenjska zgodba Ivana Hribolška povezuje z vsebino tragedije Antigona. Tako da se nam kar samo postavi vprašanje, ali ni morda Hribolšek s prevodom Antigone izrazil nekakšno nezavedno slutno smrti, kot pred njim že Grozder in Barandič. Tega ne vemo, dejstvo pa je, da je Hribolška v Sloveniji doletela damnatio memorije, pomeni izbris spomina, in le po zaslugi njegove prijateljice Anice Resman se je rokopis tragedije in tudi rokopisi njegovih pesmi ohranil, namreč skrivali jih je in potem tajno spravila v Argentino, kjer so hranili to bogato dediščino. Po zaslugi založbe Družina pa je lansko leto izšel prvič
prevod Antigone tudi v knjižni obliki in danes je tudi možno kupiti po znižani ceni. Lansko leto je v zavodu potekalo leto spomina. Lansko leto je bilo proglašeno kot leto spomina. Potekalo pa pod geslom ne da sovražim, da ljubim se na svetu. To je vers 422 iz Sofoklejeve Antigone v prevodu Kajta Nagantarja, ki ga tudi lepo pozdravljam danes med nami. V prevodu Ivana Hriboška pa se ta vers glasi ne za sovraštvo, za ljubezen jaz želim. Da tukaj ne gre samo za vzklik naslovne junakinje, ampak za globoko prepričanje Ivana Hriboška samega, dokazujejo tudi verzi njegove pesmi Molitev, ki jih imate zapisane tudi na gledališkem listu. Glasijo se takole: vse besede sem izgubil, nem strmim prelom svetov. Rad bi ljubil, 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 rad gradil bi svet sinov. V želji, da bi se vas ta večer globoko dotaknil in da bi bil poziv več graditvi novega sveta, sedaj prepuščam besedo našim igralcem. Čuj, draga sestra, daj, Ismena, reci mi, poznaš prekletstvo, ki že od Ojdipa sem leži nad nami in še zdaj mu konca ni? Res, ni bolesti in tudi nesreče ni in ne sramote, ne prezira, da bi ne prišlo nad naju, nama večalo gorje. In zdaj spet, veš, kakšen ukaz, kot govore, pravkar razglasil vsemu svetu je vladar? Že veš, si slišala? Ne slutiš zla, ki snuje ga sovražnik zoper naše? Do mene ni prišel o svojci glas Antigona, ne bridek, ne vesel. Od ure, ko sva izgubili brata oba, ki sta drug drugega ubila isti dan. Odkar nocoj argejska vojska je odšla, od takrat dalje res ničesar več ne vem. Bolj srečna nisem, tudi bolj nesrečna ne. Saj to sem vedela. Zato poklicala sem te iz hiše, da boš sama slišala. Kaj je? Beseda, vidim, vzbuja ti nemir. Kaj Kreon ni pripravil bratu enemu svečan pogreb, a drugemu odrekel ga? Eteoklu, pripovedujejo, je dal, kot je dolžnost in običaj, skopati grob, da v zemlji bo spokojno spal med mrtveci. A truplo Polinejka, ki je nesrečno umrl, tako baje je mestu razglasiti dal, nihče zagrebsti, ne objokovati ga ne sme,
Kar neobjokovan ostane naj in nepokopan, divjim pticam v sladek plen. To, dobri Kreon, tebi, kakor meni dal je razglasiti. Tudi meni najbrže. In pride sem, da razglasi slovesno vsem, ki tega ne vedo. In on ne jemlje te stvari za šalo. Kdor kaj takega stori, kamnali bodo ga do smrti pred ljudmi. Tako stvarjo je. Pokazala boš takoj, ali si plemenita ali brez srca. Kaj le nesrečnica storim naj, ko tako je, pa naj razvezujem ali pa vozlam. Premisli, ali misliš pomagati mi? Pri kakšnem drznem delu? Kaj vendar misliš? Ali boš pokopala mrtveca z menoj? Kaj? Kljub prepovedi ga pokopala boš? Da, brata svojega. Ne tvojega, če zanj ne maraš. Izdajalka biti nočem. O, predrznost, kljub vladarjevi prepovedi. Braniti mi ne more, kar veli mi vest. Joj, sestra, le očeta spomni se, kako umrl je osovražen in osramočen, ko je odkril sam svoj zločin in si nato iztaknil je obe očesi z lastno roko. Njegova mati, žena, oboje hkrati je bila, pa vzela si življenje je z vrvjo. In tretjič, najina sta brata isti dan drug drugega ubila in nesrečnika sta skupaj zlo usodo okusila. In zdaj, ko sami sva ostali, glej, kako strahotna naj čaka smrt, če kršiva vladarjevo zapoved in njegovo oblast. A treba je pomisliti, da ženski sva. In ni, da bi borili se z možmi. Potem, ker vladajo močnejši, morava jih poslušati, v tem in v hujšem od tega. Zatorej, jaz bogove bom prosila, naj mi odpuste, ker proti sili brez moči sem. Volji kralja pa se pokorila bom, saj nima smisla več storiti, kot se da. Počni, kar hočeš. Jaz ga pokopala bom. Lepo mi bo umreti, kadar to storim. In ljubljena pri ljubem počivala bom, ker bom sveto grešila. Dal mi treba bo ugajati bogovom, kakor tukaj tem. Ker večno tam bom počivala. Toda ti le preziraj, kar bogovom častno je. A meni se ne zdi sramotno to. Povrh ne smem ravnati brez ozira na ljudi. Le izgovarjaj se tako. A jaz bom šla in ljubljenemu bratu grob pripravila. Gorje nesrečnici. Ah, zate sem v skrbeh. Ne boj se zame. Lastno usodo premišljuj. Pa vsaj nikomur ne izdajaj te stvari. Previdno molči o tem. In jaz bom prav tako. Ah, daj, razglasi. Prezira vredna boš še bolj, ako ne boš tega mi razglasila vsem. Za prazne blodnje si razvnemati srce. A všeč bom njim, ki moram biti jim najprej. Če zmogla bi, za nedosežnim ženeš se. Odnehala bom le, če zmogla res ne bom. Ni prav, da sploh začenjamo, kar možno ni. Če govoriš tako, si mi sovražnica. In po pravici tudi mrtvemu boš to. A pusti mene in ne spamet mojo. Naj to grozo pretrpim. Nič strašnega ne bo tako, da umreti ne bilo bi mi lepo. Če se ti zdi, pa pojdi. Vedi pa, da to ni pametno. Če tudi ljubiš dragega.
sončni žarek, ti najlepša luč, ki kdaj je tebam zasijala, trepalnica si dneva zlatega. Prek bistre vode se zagnala in prepodila si sovražnika z vso vojsko, ki iz Argov je prišla. Zaradi spora s svojim bratom jo Polinejkes je nad nas razgnev. Prišla je kot nad zemljo našo, vrešči bi silni orel se razpev. Ko sneg svetila se mu je perot, orožja mnogo si je vzel na pot. Nad strehami je že grozeče stal, odpiral žrelo, a bežati je moral prej, preden utegnil je krvi se naše nasesati, ker za hrbtom mu bojni grom je vstal in zmaja nam sovražnega pregnal. Junakov 7 proti 7 postavilo se je pri vratih v boj. Zbežali, koj so napadalci, pustili pa orožja nam nebroj. Le 2 nesrečnika, le brata 2, nesrečne smrti umrla sta oba. A glejte, tu prihaja Kreon, dežele naše novi je vladar, izbran srečno po Božji volji, da nad življenjem nam je gospodar. Le kaj razmišlja, da nas je pozval na skupščino in slep po nas poslal. Možje, država po nesrečah mnogih spet je Božja moč postavila na trdna tla. Toda spoznati vsakega moža duha, mišljenje, voljo se ne da, dokler se ne izkaže oblasti in zakonom danega. A tisti, ki nad vso državo ima oblast, najboljših sklepov pa držati se ne zna in iz strahu ne upa si odpreti ust, po moji misli to največji je slabič. In komur je pri srcu bolj kaj drugega kot domovina, spoštovanja vreden ni. Jaz pa, vsevidni Zevs naj sliši me, ne bi zapiral ust, ko vedel bi, da bliža zlo se državljanom, da v blagini ne žive. Še manj sovražnika bi rodne grude izbral si za prijatelja, ker dobro sem si svest, a domovina naša je rešitev in samo če ta cvete, prijateljstvo velja. Po teh načelih dvigne mesto do moči in kar razglasil zdaj meščanom, sem glede Ojdipovih sinov, to je v soglasju s tem. Eteokla, ki branil je to mesto in vsem v boju prav do smrti se odlikoval, je pokopati in daritve opraviti, kakor gredo samo najboljšim mrtvecem. A brata, mislim, Polinejka, ki se je v bežnik vrnil, da očetno zemljo in božanstva bi domača z ognjem pokončal, ki hotel se napiti bratske krvi, a druge v sužnost odpeljati menil je. Tega pa, tak je moj ukaz. Nihče ne sme ne pokopati, žalovati ne za njim, naj bo brez groba, da bo videti, kako telo mu psi in ptice trgajo in žro. Tako je moja volja. Tako postopaš, Kreon, sin Menojkejev s sovražnikom, tako s prijateljem države te. Ker tebi dano je delito pravdo vsem, njim, ki so mrtvi, kakor njim, ki še živi. Pazite torej mi na to, kar sem dejal. Preloži delo to na rame mlajšega. Saj že postavil stražo sem za mrtveca. Nam ukazuješ torej še kaj drugega? Ne glejte njim skozi prste, ki jim to ni manj. Ni ga bedaka, ki bi smrti želel si. Resnično, to ga čaka.
Ali nada na korist je pogubila marsikoga že? Vladar, ne morem reči, da sem prihitel brez sape prete in še lahkega srca. Ustavljale so namreč vedne me skrbi, da že k povratku sem obračal svoj korak. Zdaj me je to, zdaj drugo spet vznemirjalo. Kaj hodiš tja, sem si govoril siromak, kjer kazen čakate? Že spet postajaš? Oj, če kreon zve od drugih, to jih čutil boš. V teh mislih še počasi komaj sem prišel. Tako zavleče se celo najkrajša pot. Nazadnje pa je obveljalo, da grem le pred tebe in povem, čeprav sam nič ne vem. Tolažim se z zavestjo, da me čaka to, kar mi je sojeno, ničesar drugega. Kaj neki je, da te je spravila v tak strah? Najprej povem kar zadeva mene, jaz tega naredil nisem. Kdo bi bil, ne vem. Da padem v zlo jaz, bi pravično ne bilo. Začel si dobro, krog in krog zavaroval si se. Gotovo nosiš nenavadno vest. Umljivo. Kar je strašno, vzbuja velik strah. A boš spravil že iz sebe in odšel od tod? Že govorim. Mrliča, pravkar je nekdo pokopal in odšel. Na truplo je posul prsti in ga posvetil, kot v navadi je. Kaj praviš? Kdo je bil, ki si je drznil to? Ne vem. Ni videti, da zemlja bi bila steptana, niti prekopana, saj so tla povsod vsa suha, trda, neizvožena in brez razpoke, a storilec brez sledu. Ko jutranji nam stražnik to pokaže, vse prevzame neprijetno iznenadenje. Mrlič je res neviden, ne pa pokopan, s prstjo pokritle, da prekletstvu ubeži. Nikjer ni videti sledu zveri in psov, ki naden bi prišli in ga raztrgali. Vsi s psovkami drug drugega obkladamo, stražar dolži stražarja in nazadnje se še skoraj stepemo. Nihče nas ne zmiri. Vsakdo velja za krivca in vendar nihče ni pravi, kajti vsakdo vztrajno vse taji. Ko pa iskanje tako leje vse zastonj, nekdo predlaga nekaj, da vsi iz strahu povesimo glave. Saj ugovarjati nihče ne more, vedeti pa tudi ne, kako bo prav. Predlaga pa, da treba to je tebi naznaniti, ne prikrivati. In to je obveljalo. Mene pa je žreb zadev, da nase vzamem srečno usodo to. Prijetno zame ni, vznevoljen si i ti. Glasnika slabih novic nima rad nihče. Vladar, že dalje časa premišljujem jaz, ni more biti božje delo ta ukaz. Molči, da jeza v meni ne zbudiš in da se ne pokaže, da neumen si in star. Kdo naj prenese kar brez pameti čenčaš? Bogovi, da za tega mrtveca skrbe? Mar oni njega kot zaslužnega moža s častmi so pokopali? Njega, ki prišel je bil požigat njih svetišča in zemljo in njih zakone uničevat? Kaj misliš? Za zločinca oni naj skrbe? Nikdar. Pač pa ljudje so, ki moja oblast prijetna ni in godrnjajo nad menoj. Skrivaj imajo z glavami in me upognejo pod jarem jih dovolj, pokorni niso mi. Docela jasno je, da podkupili ti so druge, da so izvršili ta zločin. Ni je nevarnejše stvari, kot je denar. Zaradi njega mesta so izginila.
Ljudje pregnani z lastnih so bili domov. Ta kvari in zavaja še pravičnike, da so sposobni najsramotnejših dejanj. Ta je ljudi napeljal do zvijačnosti. Ta jih naučil vseh brezbožnih je stvari. A vsi, ki za plačilo so storili to dejanje, ti brez kazni ne ostanejo. Če jaz še Zevsu izkazujem čast, skrbno zapomni si, s prisego se ti zarotim. Če mi zločinca ne odkrijete in ga kaj kmalu ne pripeljete mi pred oči, bo smrt premalo. Žive obesiti vas dam, dokler predrznost mi ne razkrijete, da boste v drugo videli, kje čaka vas dobiček, da se boste izučili že, kako ne gre iskat v vsem samo korist. Oh, da bi ga le našli. Vendar, če bodo ga ali ne bodo, odločuje le slučaj. Jaz po nobeni ceni več ne pridem sem. Res, nisem mislil in ne upal, da se bom tako izmazal. Bogu hvalo sem dolžan. Mnogo silnega na svetu biva, silnejšega, kakor človek ni. Potuje prek morja zmagovito, pa naj še tako vihar besni. Sveto, neizčrpno si zemljo, splugo morje, rani telo, jate ptic neskrbnih premetenec, v zanke si nastavljene lovi, ribe si zajema z mrežami in na črede divjih gre zveri. Konja, bika v gori poiskal in zvijačo je oba ugnal. Govor in mišljenje mu je dano, sam ureja obliko si držal. Mraz je in nevihte si podvrgal, ni bodočnosti nikdar se bal. Varno pred boleznijo beži, ali smrt edina, ta ga dohiti. V vseh umetnosti nad vse je spreten, zdaj izbira dobro, zdaj si zlo, večkrat dežela zakone ruši, prek postave Božje gre celo. Kdor krivičen je, zgubi svoj dom. S takim nikdar družil se ne bom. Glejte, čudno. A kako naj rečem, da Antigona to dekle ni? Kaj s teboj, nesrečnega očeta, ah, Ojdipa ti nesrečna hči, le čemu te vodijo pred nas, mar kršila si kraljev ukaz. Ta je tista, ki to storila je. Njo smo prijeli pri pokopu. A kje je Kreon? Glej, že prihaja spet iz hiše, kot nalašč. Kaj je? Zakaj prihajam prav zdaj kot nalašč? Vladar, zaklinjati bi človek se ne smel. Odkritje novo rado stavi ga na laž. Res, nadejal se nisem, da se vrnem kdaj, ker tvoje grožnje so me v stisko spravile. A take sreče le nisem pričakoval. Vse druge radosti so nič v primeri s to. Tu sem
čeprav sem se zaklel, da me ne bo. Privedel sem dekle, ki smo prijeli jo, ko grob je pripravljala. Nismo žrebali kot prej, ne, jaz sam pograbil sem ta plen. A zdaj, vladar, jo vzemi. Ako hočeš, jo izprašaj in ji sodi. Jaz svoboden sem in po pravici, vendar rešen teh nadlog. Odkot si jo privedel in kako prijel? Ta pokopavala je truplo, to je vse. Veš dobro, je resnica, kar mi govoriš? Da, njo zagledal sem pri prepovedanem pokopu. Jasno, mar ne govorim dovolj. Kako si jo opazil in kako prijel? Tako je bilo. Ko vsi preplašeni zaradi tvojih groženj odstranili prst smo, ki je pokrivala mrtveca, tako, da je telo gnijoče golo spet bilo. Smo sedli vsi v zavetje hriba, tja pod vrh, da ne bi duh od mrtveca zadajal nam, ter smo drug drugega dramili s psovkami, če le kateri je pozabil na dolžnost. Tako je trajalo, dokler ni sred neba že stala sončna obla in vročina kar puhtela. No, takrat pa kar nenadoma, kot v božji jezi, dvignil stal se je vihar. Zagrnil vso planjavo. Div je se zagnal med drevje in raznesel listje pod nebo. Zaprtimi očmi prestajali smo to. In ko čez dolgo se polegel je vihar, zagledali smo to dekle, ki je na glas jokalo, presunljivo kakor ptica, ko zagleda prazno gnezdo, a mladičev ni. Tako ta, ko zagledala razgaljeno je truplo, v jok izbruhnila je in nato preklela tiste, ki so ji storili to. In brž zajame kar v prgišče si prsti in ga posuje z njo. Nato izvrča nanj izlije 3-krat in tako truplo počasti. Ko to zagledamo, vsi hkrati planemo k njej in jo zagrabimo, a ta se niti ne prestraši. Ko dolžimo jo, da tudi prej kršila je ukaz, ta tega ne taji. To mi prijetno je, a hkrati tudi žal, da se izmotaš iz neprilik sam. To je lepo, da pahneš v nesrečo prijatelja, boli. A jaz sem pač že tak, da mi nad vse je lastna sreča, vse ostalo pa 9. skrb. Ti, ki povesila si zdaj glavo, ali priznaš dejanje, ali ga tajiš? Priznam, storila sem, ničesar ne tajim. Tako, ti torej smeš oditi, kamor te je volja. Zdaj si svoboden, ker nisi kriv. Ti pa naravnost in na kratko mi povej. Ni znan ti bil razglas, da se to ne sme? Znan, da. Kako bi ne? Saj bil je razumljiv. In vendar si se drznila kršiti ga? Saj ni bil Zevs, ki bi mi ukazal to. Tudi pravica, ki pri mrtvih biva, ni postavila zakonov takih nam ljudem. Menila sem, da toliko pač ne velja kak tvoj ukaz, da človek bi nepisane in večne božje zakone kršiti smel. Ne danes in ne včeraj. Vekomaj žive. Od kdaj v veljavi so, tega nihče ne ve. Zaradi teh hotela nisem, da me Bog kaznuje, če bi zbala volje ubogega človeka se. Da bom umrla, vedela sem brez razglasa tvojega. Če pa umrem,
Prej kot sicer pa imenujem to korist. Kdor v tolikih nesrečah, kakor jaz, živi, kako od smrti bi koristi ne imel? Zatorej niti malo se ne žalostim zaradi te usode. Če pa mrtvega pustila brata bi brez groba, to bi me bolelo, da. Tako pa nisem žalostna. Če zdi se ti neumno, kar storila sem, potem neumnež me neumnosti dolži. Kot vidiš, dekle kruto samo je s seboj. Kot oče njen, ne zna se izogniti zlu. A vedi, da preveč neupogljiv značaj se zruši najprej, kot celo najtrdnejše železo, čeprav krhko je kaljeno. Kaj rado poči, saj lahko to vidiš sam. Vem pa, da divje konje je krotiti le s prav kratko uzdo, saj kdor drugim suženje, ne pristoji mu, da bi bil še domišljav. Ta znala je predrzna biti že tedaj, ko prekršila je postavljeni ukaz. Zdaj kaže že predrznost novo, da se s tem ponaša in je dejanje v radost. Res, zdaj jaz ne bil bi mož, bila bi ona mož, če tako bi predrznost kar spregledali. Obratno, naj bo moje sestre hči, naj bo najbližja po sorodstvu mi od vseh, ona in njena sestra pač najhujši kazni ne uideta. Njo namreč prav tako dolžim, da skupaj s to je zasnovala ta pokop. Pokličite še njo. Želiš morda kaj več kot umoriti me? Ničesar več. Če to imam, imam že vse. Kaj čakaš torej? Beseda iz tvojih ust prijetna mi nobena ni in mi ne bo. A tebi moje obnašanje pogodu ni. In vendar, le kako najslavnejše ime bi pridobila si, kakor da lastnega sem brata pokopala. Vsi hvalili bi to delo, ko bi strah jim ne zaklepal ust. Vladar pač sme vse, kar si poželi. Zato stori, kar hoče, zapove, kar se mu zdi. To vidiš izmed vseh ljudi edino ti. Vsi vidijo, le ust ne odprejo pred teboj. Ni sram te, da drugače misliš kot oni? Da ljubim brata, to ni nič sramotnega. Ma ni tvoj brat tudi ta, ki pal je v boju z njim? Da, brat moj, po očetu in po materi. Zakaj brezbožno onemu izkazuješ čast? Umrli bi tega pač ne potrdil ti. Ko pa vendar častiš ga kot brezbožnika. Saj ni umrl mi kak sužen, marveč brat. Pa je napadel dom, oni ga pa branil je. A mrtvemu gre spoštovanje prav tako. Hudobni nagrajen kot poštenjak ne bo. Kdo ve, ali za sveto on stran to velja. Sovražnik ni prijatelj, še po smrti ne. Ne za sovraštvo, za ljubezen jaz živim. Ko umreš, pa ljubi ju, če moreš. Dokler pa jaz sem tu. Ženska ukazovala mi ne bo. Ismena, glej, iz hiše sem hiti, zaradi sestre toči pač solze, krdeče so podplute ji oči in rožna lica v rosi ji blešče. Ti, ki si kakor kača se plazila mi po dvoru in skrivaj mi pila kri, ne da bi vedel jaz, da sam redim pogubi dve. Povej, ali priznaš, da tudi ti bila si udeležena pri tem pokopu tam? Storila sem dejanje, če ga je i ta. Del krivde sprejmem nase in jo nosim z njo. Pravica ne pusti tega. Ker nisi ti hotela,
Jaz brez tebe sem opravila. Toda sedaj, v nesreči tvoji, ni me sram biti družica ti v trpljenju tolikem. Čigavo delo je, ve Bog in mrtveci. Ne ljubim nje, ki ljubi le z besedami. Nikar, o sestra, me ne osramoti. Naj umrem s teboj. S teboj sem pokopala ga. Nikar si ne prisvajaj, česar nisi se ni pritaknila. Dosti je, da sama umrem. Kako brez tebe naj nesrečnica živim? Kreonta vprašaj. On ti je na skrbi bil. Čemu me mučiš le, ko niti na korist? Saj me boli, čeprav zaslužiš moj posmeh. Kako pa zdaj ti moram še koristiti? Zdaj reši sebe. Tega ne zavidam ti. Joj me, ne smem deliti usode vse s teboj. Ti si izbrala si življenje, jaz pa smrt. Povedala sem svojo misel ti samo. Kar se je tebi zdelo prav, a meni ne. Pa vendarle sva krivi greha istega. Nikar no, ti živiš, a moja duša je že davno umrla. In le mrtvim služi zdaj. Res, ena od teh dveh je ravno kar prišla v pamet, v drugi pa je že od rojstva ni. Vladar, kdor zlo trpi, mu prirojeni nikoli ne ostane, ker sprevrže se. O tebi se je, ko z njo storila si zločin. Kako naj bo življenje drago mi brez nje? Ne jemlji v misel nje, ki ne živi mi več. Nevesto svojega sinu usmrtil boš. So njive še, ki tudi orati se da do. Nije, ki njemu bolj po srcu bi bila. Hudobno ženo sinu, tega me je strah. Predragi Hajmon, kak te oče sramoti? Dovolj si zoprna mi ti in zakon tvoj. Mar lastnemu jo sinu res ugrabil boš? Njegovo bo ženitev zdaj razdrla smrt. Res sojeno ji je umreti, se mi zdi. Blagor mu, kdor ni okusil zla. Komaj, da se kdaj zmota, kogar že nesreča je zašla. To je kakor silni morski val, ko se v dno morja vihar zažene, da ječi opljuska na obal. Tvojo moč, o Bog, le kdo od nas bi zamogel svojo zlobo streti, ko je ne omaje smrt, ne čas. Vekomaj najvišji si vladar, kar pa umrljivih je ljudi, ni ga, da ga zlo ne doleti. Tu, vladar, gre tvoj najmlajši sin, ki z Antigono je zaročen. Mar je Hajmon
zaradi usode svoje ljubice ožaloščen, morebiti pa ga žalosti, ker z njo sam nevesto izgubi. V kratkem, bolj kot preroki bomo vedeli. O, sin, saj nisi hud na očeta, ker si čul nespremenljivo sodbo glede neveste. Saj ljubiš me, mar ne? Karkoli naj storim. Oče, tvoj sem. Da prave misli ne zgrešim, me vodiš ti, zato sledil ti bom vseh dar. Nobena mi ženitev dražja pač ne bo kot ta, če ti nevesto sinu boš izbral. Tako, otrok, je treba sinu misliti, ker volja naj očetova velja nad vse. Nikoli sin ne bodi sužen le slasti, da pamet izgubil bi zaradi ženske, ker ljubezen, le zapomni si, se kaj hitro ohladi, če je zlobna ženska v hiši. Kaj je večje zlo kot slab prijatelj? Glej, zato preziraj to dekle, kakor sovražnika, in pustijo, da v grobu s kom se poroči. Ker njo edino izmed vseh zalotil sem, da javno je teptala moj ukaz. Da pa pokazal bi se jaz lažnika, ne nikdar. Jaz hočem njeno smrt. Naj kliče na pomoč bogače hoče. Le kako naj nad drugimi vladam, če še v hiši nisem gospodar? Vladarja treba poslušati je, čeprav v malenkosti, naj bo pravična ali ne. Resnično, večjega ni zla, kot je nered. Zaradi njega izginjajo države, ta domove ruši v prah in ta zaveznike požene v beg. Kjer pa voditi se da do, nesreč premnogih reši jih pokorščina. Zato vladarjem zanjo je skrbeti, ne pustiti, da bi ženska gospodarila. Če mora biti, bolje, da premaga mož nas. Reči le ne sme se, da smo sužni žensk. Če starost sodbe nam ne moti, zdi se nam, da čisto pametno je to, kar govoriš. Oče, nebesa podarila vsem ljudem so dušo, ki za nas največji je zaklad. Da tvoje misli bi resnične ne bile, ne morem reči, pa saj tudi ne želim. A včasih le kdo drugi tudi prav ima. Jaz laže pač opazim, kakor ti, kaj kdo zdaj govori, kaj dela ali igraja kdo. Preprostega človeka tvoj pogled plaši, da ugiba se besed, ki jih ne slišiš rad. A meni dano je, da slišim na skrivaj, kako vse mesto pomiluje to dekle, češ najnedolžnejša od vseh plačala bo najlepše delo s tako strašno smrtjo. Res ona, ki mrtvo truplo brata rodnega ni nepokopano pustila, da bi ga končale divje ptici in požrešni psi. Kaj ne, da taka duša vredna je zlata? Tako na tihem nekateri govori. A jaz najbolj bi srečen bil tedaj, če bi živel v zavesti, da si srečen tudi ti. Največja radost za otroke je, če njih očeta ljubi sreča in obratno, ne? Zato nikar ne misli, da edino to je prav, kar rečeš ti, ničesar drugega. Kdor sebi samemu se zdi, da moder je, zgovoren kot nihče, prodirnega duha, kaj kmalu tak pokaže svojo puhlost. Ni sramotno, naj si še tako učen, če daš se poučiti in prevzeten nisi. Zato odnehaj in spremeni svoj načrt. Če tudi moja misel kaj velja, dejal bi, da je človek spoštovanje vreden, če je ves iz sebe samega spoznanja poln. Če ni,
in vedno ne obrne se tako, je pač lepo in prav, da od drugih se uči. Vladar, ubogaj ga, če govori prav, ti pa njega. Dobro sta povedala oba. Tako, tako. Zdaj torej, ko smo že stari, k mladičem takim naj po pamet hodimo. Nič nepravilnega, čeprav sem mlad, vendar ne glejmo toliko na leta kot na stvar. In stvar je ta, da upornike častimo naj. Saj ne zahtevam za hudobneže časti. No, nimar ni obsedla hudobija? Ne, tebansko ljudstvo ne potrditi tega. Kaj? Ljudstvo naj uči me, kako vladam naj? Glej, besede te so iz otročjih ust. Kdo je tu gospodar? Sem še jaz ali ne? Kar enega je last, ni več država. Kaj država, mar lastnina ni vladarjeva? Lepo bi vladal ti, v puščavi brez ljudi. Očitno je. Za žensko se tako bori. Če ti si ženska, saj le zate me je skrb. O, malo pridneš ti. Z očetom se daješ. Ker vidim, da zgrešil si pravi cilj. Kako da zgrešil sem? Ker spoštujem svojo oblast? Ti ne spoštuješ je. Če božjo čast teptaš. O, ti izkvarjenec, slabotnejši od žensk. Ne najdeš me, da bi slabosti sužen bil. Vse tvoje se besede zanjo le bore. Pa tudi zate, zame in za božjo čast. Ne prilizuj se mi, ti sužen ženske. Ti ukazovati hočeš, slušati pa ne? Nikdar, nikoli žive mi ne poročiš. Umrla, torej bo. Z njo umrl bo še nekdo. Še z grožnjami nastopal boš predrznosti? No, kakšne grožne. Govorim kar pač tako. Učil bi me rad ti puhloglavec. Ne varaj se! Nikoli ona pred menoj ne bo umrla! In nikoli več ne boš obraza mojega zagledal, da besnel boš v družbi vseh prijateljev, ki si jim všeč. Vladar, mladenič v hitri jezi je odšel, v trpljenju takem pa razum je otežen. Stori naj in zasnuje nadčloveško stvar, če drago mu. A rešil teh deklet ne bo. Imaš namen mar umoriti kar obe? Nje neki kriva ni, prav da si spomnil me. In kakšne smrti hočeš, da naj ta umre? Tja pošljem njo, kjer ni sledu človeških nog. In živo, v skalen grobjo pokopati dam. Le toliko jih hrane bom dajal, da jaz in mesto prekletstvu Božjemu ubeži. No, tam naj le od Hada, ki edinega bogov časti, izprosi si, naj mimo nje gre smrt. Morda pa tam bo le spoznala, da je trud odveč častiti Hadavo oblast. Eros, zmagovalec v bojih vseh. Eros, ki človeku v dušo planeš, ki počivaš deklicam v očeh in na daljno pot prek morij vstaneš. Človek ti noben ne ubeži, kogar ti napadeš, ta zblazni. Še pravičnika zavedeš v zlo, da potem ga laže pogubiš. Tudi zdajle si neslogo to ti zakrivil,
Ti tako pustiš, da lepota zmagala bo vse, ker ljubezni ne razdre nihče. Zakona, prestopil sem meje, zdaj še jaz ob žalostnem pogledu. Le kako naj udržim solze, saj kot pri mrtvaškem sem obredu. Ko Antigona gre v tihi kraj, kjer vsi bomo spali vekomaj. Glejte me, rojaki, zdaj od tod grem na svojo zadnjo pot. Zadnjič gledam sončno luč, živo peljajo me v zgodnji grob. Ni me pesem svatovska slavila. Ah, zdaj s smrtjo se bom poročila. Hvaljena in veličastna vsa, v bivališče mrtvih se odpravljaš. Ni bolezen te premagala, ni te v boju gonobil meč, zdrava vsa in polna si moči. V smrt tako gre, kdo izmed ljudi? Joj me, zasmehujejo me živo še. Ah, zakaj ta vaš posmeh, zakaj? Oj, ti rodno mesto, o rojaki, bistri potok in tebanski gaj. Priče mi bodite zdaj, kako brez solza in brez prijateljev živo me tja v skalni grob ženo. Skrajno drzna si bila, ob pravice prestol si zadela. Kakor oče tvoj, ti si v zlo zašla. Ah, odpiraš mi najhujšo rano, ker obujaš žalostni spomin na usodo našo, vsem poznamo. Joj, zakaj, nesrečni oče moj, ti, ki bil si lastne žene sin, mati me rodila je s teboj. Zdaj neomožena in prekleta k vama pojdem, rešena vseh zlob. Dragi brat, nesrečno si umrl in še mene si potegnil v grob. Spoštovati mrtvece je sveto, a kršiti oblast grešno je. Zato ti lastna trma je bila v propast. O grob, ti svatovska mi soba pod zemljo, ti večna ječa, kamor zdaj odhajam, da se vrnem k svojim dragim, ki večinoma že spe spokojno spanje v krilu zemlje. Jaz umrem zdaj zadnja, najnesrečnejša od vseh, čeprav življenje komaj sem okusila. Zares, če mati bi bila otrok, ali če bi moža mi ugrabila smrt, nikdar kaj takega bi ne storila vsem nakljub. Kaj mislite, zakaj tako vam govorim? Zato, če bi mi mož umrl, bi drugega dobila. In otroka tudi, če bi ga zgubila. Ker pa oče moj in mati sta že v grobu, več ne more se roditi brat. Zaradi tega
Dragi brat, častila sem nad vse te. Kreontu pa se je zdelo, da je strahovita drznost to in velik greh. On hoče, naj me brezobzirno odvedo, neomoženo in brez pesmi svatovske. Ni bil mi usojen zakon. Vzgoja ne otrok, uboga, zapuščena od prijateljev, še živa zdajle, v domovanje mrtvih grem. Kateri božji zakon prestopila sem? Čemu bi klicala nebesa na pomoč? Čemu zaveznike? Saj z bogpobožnosti očitek sem brez boštva nakopala si. Če božja volja je tako, trpljenje to sprejela bom, čeprav je nezasluženo. Če pa grešijo tile, hujšega naj ne trpe, kot po krivici moram jaz od njih. V srcu isti vihar besni, njeni duši pomiritve ni. Rodno mesto, zemlja ti domača, z Bogom, z Bogom! Vi, ki imate oblast, glejte, kaj nesrečnica trpim, ker sem spoštovala božjo čast. Saj Danaja tudi je trpela, v ječi tesni, kakor v grobu je bila. Da si uglednega rodu potomka in hranila sad je zlatega dežja. Ali moč usode je zares strašna? Ne denar, ne sila je ne zlomita. Kaj novega prinašaš, o Teresijas? Takoj te poučim, a ti poslušaj me. Nikdar zametal nisem sveta tvojega. Zato državi tudi srečno vlagal si. Priznati moram, da si mi koristil, da. In glej, zdaj spet na lasu sreča ti visi. Kako? Zakaj? Besede tvoje me je strah. Takoj zveš vse. Preroška znamenja so ta. Ko sem sedel na opazovališču tam, kjer zbirajo se ptice vseh mogočih vrst, nenadoma glasno ureščanje sem začul srditih ptic, kot podivjane bi bile. Spoznal sem brž, da koljejo se med seboj, ker slišal čisto točno sem udarce kril. To me prestraši. Zato brž poskusim na oltarju žgalni žar. Toda iz žrtve ni se hotel plamen dvigniti. Narobe! Na žerjavici se tolšča je topila, se smodila in škropila.
Žolč pa se je v zrak razpršil. A daritveno meso se je ločilo in odpadlo od mehke masti. Zaman bile so žrtve, ker iz njih bilo ni znano. To povedal mi je dečko tam. On moj vodnik je namreč, drugim sem pa jaz. Zaradi tebe vsi v nevarnost smo prišli. Vsi žrtveniki, vsi oltarji polni so, ker ptiči so in psi nažrli se mesa Ojdipovega padlega sinu. Zato nebo ne sprejme ne daritvenih prošnja od nas. Ne použije plamen več mesa in ptice z žvrgolenjem ne oznanjajo nam sreče, ker so okusile človeško kri. Premisli torej te stvari, moj sin. No da, grešiti, to sicer je skupno vsem ljudem. Če pa že človek pade v greh, je modro in lepo, da vsej poskusi to popraviti in trdovratno v tej slepoti ne živi. Ker trma kriva mnogih je neumnosti. Zatorej pusti mrtveca, ne muči ga. Kakšna hrabrost mrtvega ubijati. Želim ti dobro in ti svetujem tako. Vsak sliši rad besedo, ki mu je v korist. To, starec, kakor strelci v tarčo streljate vsi vame. Poslužujete se v to celo vedeževanja. Kar sorodnikov imam, že davno vsi po vrsti so izdali me. Le dobičkarite, kupujte jantarsi, če hočete, in indijsko zlato. Samo mrliča pokopali mi ne boste. Oho, zlo. Ali še kdo ve? Ali sploh pomisli kdo? No kaj le? Ja, kaj je to, kar ne velja za vse? Da je preudarnost vredna več kot vse zlato. Seveda, kot nespamet je največje zlo. In ta bolezen uničujete najbolj. Ker vedeš si, te psovke vrnil ti ne bom. Psoval si ti, rekoč, da prerokujem laž. Da, res. Prerokil si so lakomni zlata. Vladarjem pa na misli je samo korist. To drzneš, reči si vladarju svojemu? Brez mene ti države rešil bi ne bil. Priznati moram, moder, a krivičen si. Naj videnje, preroško, razodenem ti. Govori no, samo ne misli na korist. Na tebi je, ali v korist bo, ali ne. Da veš, nikoli podkupiti se ne dam. Le pomni me, samo še nekaj kratov bo to sonce prehodilo svojo zlato pot. In že boš moral v povračilo mrtvecev mrliča dati sam iz lastnega rodu. Zato, ker dušo živo še sveta podiš in brez časti jo hočeš preseliti v grob. Zato, ker samovoljno ne pustiš, da bi mrlič pokopan bil in tudi posvečen. Nad mrtvim nimaš ti nobene oblasti.
in kar ukazal si. Nasilje je nad njim. Zato te zasledujejo Erinije, zato pogubo ti in kazen prineso, da v kratkem sam zabredel v isto boš gorje. No, le premisli. Ali sem podkupljen, ko to ti govorim? Ne bo več dolgo, pravim ti. In glasen jok v tej hiši se razlegal bo. Vsa tuja mesta strese groza in nemir, če psi raztrgane mrliče posvete. Ali zverine, ali ptice roparice. In v domače mesto nosijo mrtvaški smrad. Tak strelec sem, kot sam si prezirljivo me imenoval. In te puščice te v srce zadenejo in žgočo rano povzroče. Ti, dečko, zdaj povedi me domov. Naj ta nad mlajšimi, če hoče, jezo stresa in svoj jezik nauči, da bo pohlevnejši, in pamet svojo, da bo boljša, kot je zdaj. Vladar, mož je odšel, a je prerokoval strahotno stvar. Zavedamo pa vsi se, kar spomin nam sega v mladostne dni, nikdar nikoli mestu ni laži prerokoval. Saj to vem tudi sam, zato me je pa strah. Odnehati je zdaj hudo, če pa se mu upiram, prav lahko padem še v večje zlo. Modrosti treba, Kreon, sin Menojkejev. Kaj naj storim? Povej, ubogal bom zares. Iz skalnega groba reši deklico, a onemu mrliču brž pripravi grob. Ti to mi svetuješ in misliš, naj se vdam? Čim prej, vladar, kdor je slepoti svoj vdan, tega kaj kmalu božja kazen doleti. Gorje, težko je to, a storil bom. Čemu bi se boril z usodo, ko je vse za manj? Pa ne popuščaj in ne prepuščaj tega drugim, stori sam. Nemudoma storim. Na noge, sluge vsi! Vzemite brž sekire v roke in takoj odidite na kraj, ki ga poznate vsi. Jaz sam iskat jo pojdem in osvobodim jo sam, ker sem spremenil prejšnji sklep. Moj strah je velik. Pač, najbolje bi bilo, da zakone do smrti spoštovali bi. Dionizos, kličemo te zdaj, slavne matere in Zevsa sin, ki nas varuješ in vladaš nam, vekoma iz nebesnih višin. Brez strahu gremo skozi zriti čas, ker vemo, da ti si tu pri nas. Nate se ozira sveta luč, tam z vrhov Parnaške te gore. Tebe nam pošiljajo bregovi, ki opojno vino nam rode. Kadar
greš skozi naše mesto ti. Pesem silna naokrog doni. Sreča mesta našega, ki v srcu je nad vse. Pridi in odmi nas tudi zdaj, ko nas vsa nesreča tre. Pridi, pridi prek gora ali prek šumečega morja. Oj, ki zlate zvezde vodiš preko nočnega neba. Oj, ki nočno pesem steljaš preko širnega sveta. S deklicami pridi sem med nas, naj slavijo s plesom te ves čas. Ovi potomci Kadma in Amfiona, človeškega življenja, ki končano je, ne pomiloval in ne blagoval ne bom. Usoda nas zdaj dviga, usoda nas tepta, zdaj v srečo, zdaj v nesrečo nam odpira pot. Nihče ne more vedeti, kaj čaka nas. Mislim, da Kreon srečen je bil nekoč, ko domovino rešil je sovražnikov in samo vladal svoje roke je dobil. Nato pa srečno vladal vsemu narodu. Zdaj konec je vsega. Prav res, kadar izgubiš veselje, takrat življenje izgubil si. Poslej pohajaš okrog kot živ mrlič. Pa bodi še tako bogat, naj tudi čast kraljevska te krasi. A če veselja ni, za vse ostalo niti sence, ki jo dim pusti, v zameno za veselje ti ne dam. Kakšna nesreča kralja je zadela zdaj? Umrla sta, vsi, ki so krivi, pa žive. Kdo je morilec? Kdo je umrl? Povej nam vse. Hajmon umrl je. Ves je oškropljen s krvjo. Ga je umoril oče ali se je sam? Sam se je, v jezi, ker je oče umoril njo. O, vedeš, tvoj izrek uresničuje se. Zato je treba nekaj preudariti. Evridike, nesrečna tu prihaja zdaj. Kreontova soproga. Mar je slišala trpko novico? Mar slučajno je prišla? Meščani vi, ujela sem besedo, ko iz svoje hiše sem odhajala, da bi z molitvijo zatekla se k paladi. Prav ko zapah pri vratih odpahnila sem, mi padla je v uho beseda, ki gorje oznanjami. A zdaj, povejte mi vso stvar, kaj je bilo, naj slišim vse, saj sem že vajena nesreč. Jaz, ljubljena gospa, sem bil navzoč in vse povem ti, ne besede ti ne zamolčim. Čemu bi varal te, saj prej ali slej izve se vse. Resnica vedno prava je. Jaz spremljal sem soproga tvojega, ko šel je na ravnico, kjer je Polinejkovo telo ležalo, razmrcvarjeno od psov. Najprej molili smo, prosili smo Boga, naj prizanese svojo jezo, potlej pa telo umili v sveti smo kopeli in se žgali s svežimi mladikami. Nato smo pokopali prav k domači zemlji
in nemudoma pohiteli k grobnici, ki deklici poročna soba je bila. Izdalje že začul nekdo je glasen jok in vzdihovanje, ki prihajalo je od votline. To tako je javil Kreontu. Čim dalje smo hodili, bližje nam je bil ta glas in Kreon naenkrat zaječal je in vzkliknil ves iz sebe: O, nesrečniki, jaz mar prerok sem, mar najnesrečnejša ta pot je, kar v življenju svojem sem jih hodil kdaj. Ah, to je sinov glas. Le brž, služabniki, hitite k grobnici, kar vam noge da do, od vhoda kamen odvalite in mi v grob poglejte. Ali je res Hajmon, čigar glas lovi se mi v uho, ali se le motim le. Na ukaz prestrašenega vladarja smo to storili. Glej, in prav v ozadju grobnice zagledali smo njo, zadrgnjeno okrog vratu, iz robca zanko naredila je. A onkraj nje je ležal in objemal jo okrog pasu. Nevesto je objokoval na glas, očetovo nesrečno delo, zakon svoj. Ko Kreon ga ozre, zastoče žalostno ter stopi v grob in mu zakliče ves v solzah: Nesrečnež, kaj ti je, kaj vendar misliš, kam drviš v nesrečo? In zakaj tako, zakaj, lepo te prosim, pojdi venkaj, dragi sin. A sin pogledal ga je z divjimi očmi, ki so izražale prezir, in brez vsega pograbil je za meč, ker oče planil begje, ga je zgrešil. A nesrečni sin na to je v svoji žgoči jezi vrgel se na meč, da se mu zadrl globoko v prsi in na to še zadnjikrat je deklico ubijal. Zahropel je, iz rane brizgnila je kri in mrtvi jo škropila bledi obraz. Zdaj tam leži, mrtev pri mrtvi. V smrti je doživel svoj poročni praznik. Da, tako je z spametnimi ljudmi, ki brez premisleka živi. Nespamet je prav zares največje zlo. Kaj praviš? Kaj naj to pomeni? Da gospa odšla je, ne da bi besedo črhnila? Res, to se tudi meni čudno zdi. Vendar jaz mislim, da odšla je, da bi, ker se ji ne zdi primerno, da bi tu objavkovala sinovo gorje. Zato je v hišo šla, da tam razjoče se. Da bi grešila, tako nerazsodno ni. Ne vem, a zdi se mi, da molk je preglobok, enako polno bupa, kakor glasen krik. Pogledal bom. Morda pa v srcu ranjenem ne skriva zadržane bolečine. No, takoj grem v hišo. Kar omenil si je res, da tudi molk, če preglobok je, nam grozi. Glejte, tu vladar prihaja zdaj in mrlič njegov je sin, kakor nepremišljenega greha, glasen opomin. O, greh rojen bez pameti, morilec lastnega sinu. O, kaj sem storil ti, otrok? Čemu si moral smrt? Čemu? Oh, tvoje smrti, jaz sem kriv. Ah, vidim, pozno, pozno si odprl oči. Nauk žalosten je to, gorje. Bog strašno me je kaznoval, na strašno pot me je poslal.
in srečo mojo je razbil. O, da človek bi ne bil. Gospod, o kaj te doletelo je? Že tu bolest je pred teboj, a v dvoru čakate nesreča nova, da razmoči ti oči. Kaj spet? Mar je še kaj hujšega kot to? Žena je umrla, mati tega mrtveca. Pravkar nesrečnica je izvolila smrt. O, smrt, ti nenasitno žrelo. Zakaj ubijaš me, zakaj? O, prerok te usode. Kaj beseda tvoja ni bila, da jaz ubijam mrtveca? In ti mi večaš to gorje, da žena v smrt je šla hote. Poglej zdaj tja. Gorje, nesreča na nesrečo. O, kaj še vse me doleti. Otrok, saj nisi ti edini. Tam mrtva mati, glej, leži. Uboga mati, ubogi sin. Umirajoč se ob oltarju zgrudila na tla je in zaprla zbegane oči. Pred smrtjo še objokovala je svoj rod in sina svojega. Nato pa tebe je preklela, ker zaradi tebe šel je v smrt. Gorje, trepečem od strahu. Zakaj ni mene kdo ubil? Nesrečnik, v toliko nesrečo, tako zabredel bi ne bil. Naposled te je obdolžila, da si ti njegove, kakor tudi njene smrti kriv. In kakšna smrt, zato si izvolila je. Ko slišala je žalost svojega sina, v obupu z mečem se zabodla je v srce. Kdo me opere krivde te? Jaz sem zakrivil tvojo smrt. Pelite, sluge me od tot. Zdaj reveš, sem do konca strt. Ukaz tvoj zdaj je moder, če je v zlu modrost. Najbolje je, da zlo odstrani se čim prej. O, pridi zadnji dan. Nasmehni se mi dobra smrt. Kako živim tako najstrt. Pokrij me, vendar grob te imam. Zdaj pusti vse želje, kar je usojeno človeku, to pač preložiti se ne da. Odpeljite me nesrečnika od tot. Sina, ženo, pahnil sem nesrečo to. Jo, gorje mi, kam naslonim naj glavo? Kar v rokah imam, mi vse narobe gre. Zdaj usoda me zadela je v srce. Za srečo treba je najprej modrosti, a greh se kajpak delati ne sme. Prevzetneže, ki zviška govori, na stara leta udarci iz oči.